ker tukaj nastane. To je prva faza, ki je prav značilna za to, ki se danes mi pogovarjamo. Ta intuitivna, nekam mošir, pa še ne veš kam, mogoče se te še nekaj nazaj drži, pa še misli vse razrešil. Ne? V tej fazi, v ciklih sprememb, rečemo kukunik. Kukunik, bom greš, kaj pod korejsko bi bilo buba, veste, gre kukun, ne? Kukun je nje, bi lahko to prevedel. No, angliško je malo lažje, tak kukunik. In ta faza je tista, ko dejansko ne vemo, kaj biti. Smo v nekem duhovnem kokonu, če smo se postavljali od starega, ampak smo kar na en način, ne vemo, pa bi. Jaz sem dostkrat videl, recimo, meni so hodili ljudje na kočiki, ki so zapustili neko kariero in so rekli, zdaj pa je v 3 mesece nam je nič. Da se da zdi še tako. Ali pa je to filmom prodal, ker bomo ne nekaj milijonov, recimo evrov, rekel, da si pa prvi začel se zdel, da bavo v tudi posledu, pa razmislil, pa s temo nekaj naredil. Tako so ljudje rabili neko vmesno fazo, da so pravzaprav, da dva procesa se dogajata. Psihološko zapuščaš ono staro, ti mu se reče žalovanje. A ne, vsak proces zapuščanja starih se dobi, vsebuje nekaj žalovanja. Recimo, če ste bili kdaj nekajšnemu izgledu, pa ste se imeli ful dobro, recimo ste še na tako eno tedensko potovanje, pa ste tam se z ljudmi povezali, pa ste se imeli fajn, ki ste šli čez dneve narazen, mogli spet doma in bolj ljudi vlade, pa ne, pa bi bilo malo hodobno, da ste narazen, da ste pazili. Čeprav vse skupaj je fajn bilo, čeprav veste, da so vsi živi, čeprav veste, da se lahko če hočete čez en dan slište po telefonu, pa mi je žal do tega konca. Zdaj, v tej fazi vedno zapuščamo staro in nastaja praznina. To nastaja praznina, mi moramo spet začeti polniti duhovno. Duhovno pa pomeni, da moramo začeti dobivati spet neke zamisli. In tukaj pride zdaj tisto, da se začne počas tvoriti naše sanje, naša vizija. In premo se stopiti, kaj pravzaprav so te naše sanje ali pa ta naša vizija, kaj to je. To je tisto, kar nam da usmeritev. To je tisto, kar nam da smisel. Vsi ljudje na nek način rabimo želje imeti usmeritev. Vsi ljudje rabimo imeti usmeritev. Da se strinjate. Tako bom ja, kot sem rekel, lahko ga zameš nek življenjski cikl. Recimo smo imeli družino, smo jo pripeljali do faze, ko so šli otroci, recimo so starejši od 20 let, so šli po svoje, živijo drugje, in kar nekaj moramo na novo spostaviti neko zamisel sebe, neko identiteto, ali to možno se dogaja. A ne? Seveda lahko želujemo za tem, da tega ni več, da je ta faza za nami, ampak vsi imamo, da je to, da gremo življenje naprej. A ne? Tega se lahko vprašamo, kam je zdaj, a ne? Ne, pa povedi še, to ne vem, da pele, pa se rečemo tako, da bi da. Skratka, na nam se bo še smisla. Taka faza se nam možemo tudi karjerno nekaj posežal. Recimo, vsi smo se kar nekaj želeli v karjeri, pa si pa tisto postal, pa si pa to 3 leta delal, pa si pa rekel, meni se zmešal, da še to delal, pa si zdaj to opazal. In si rečeš, kaj bi pa zdaj, pa si rečeš nov karjerni cilj. In daj, lahko te karjerni cilj izvezno raste, da boš pa nekaj moj, da rečeš, da bi nam če nekaj drugega. In takrat recimo, če recimo samo po nekih karjernih stopničkah predvidenih rasteš, potem je ta pot drugačna, ni tega. Če pa rečeš, jaz sem pa tega ne gremel, če ne rečeš neko novo karjero, potem je pot tak. Recimo, ali pa podjetje. Podjetje ima recimo 5-letno vizijo, to vizijo so dosegnjeni, ki pridejo do sem, ne more reči, ok, bomo sam po obvezi, pa bomo, tam smo napisali, smo vodili v Evropi, smo pa napisali, smo vodili na svetu. To je običajno danes. In v dejansko je nekaj druga zamisel bila potrebna, ker bomo ponovno podjetje motivirali naprej. In takrat bolj je vidimo, da ravno je to tako pot. Tukaj se zdaj srečamo s tistim, ki sem rekel, ne veš niti kaj to, če greš, niti kaj prihajaš, to je ena mega nota. In tukaj je začeti potrebno poslušati to svoje
Intuitivno. Zdaj se še kaj doživljal to praznino. Povem, a vam še povem običajen čas te praznine? Ja. 8 mesecev. Zdajte, misli, da ste čudni, če se to leče. Razumete? A ne? Se pravi, običajno ne gre nekaj do nas na jutr. Običajno kar prehod, ki je bil v nekih kompleksnih zadevah, a ne, to se je nekaj 5 let dela in podobno. Zakaj bi se nam zdaj ta preobrazba na tedni zgodila, če smo nekaj 5 let delali v mesecu? Zato kar je Adriana izrekla zelo pomembno besedo, da je to normalno. A ne? In če je to normalno, je fajn, da to vemo, če se to meni zgodi, da sem čist ok, čist normalen. A ne? In to je z intuicijo zelo dobro. Ker če se jaz začnem sam sebe nekaj obsoja, nekaj, če si začnem dajati nekaj diagnoze, a ne? Jo, jaz sem kar depresivan, si kar ne vem, da vidim, a ne? Ja, normalno je, da ne veš, a ne? In ne rabeš se obsoja, ne rabeš se detoginus, ne rabeš se diagnoze, kaj si rabeš od takrat, kaj bi rekel? Dovoljenje, a ne? Kakšno dovoljenje, če kaj bi si rekel, kaj si rabeš od takrat? Ja, da ne viš, da ne viš, kaj se lahko si sam sebi rečeš, evo, jaz sem tudi dovolj zdaj v tem obdobju, da se snim s čem takim, magar da je na tretjem tudi omet, pa recimo, ne, dovolj si, da se mi intuicija razvijala zadaj, dovolj si, da se